Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Petek, 3. februar je. Luna v družinskem mraku bo danes poskrbela, da boste hitro doma iz službe, še posebej, če vas čaka ljubeči domači. Sicer pa je cel dan čas za umiritev, tudi za obisk zdravnika, svetovalca, terapevta. Intuicija vas danes lahko vodi v ljubezen, pa tudi v dobre investicije. Uspešni boste predvsem v delu, gospodinjstvu in urejevanju lastnega doma. Vrtnarstvo je čas za list in sajenje ter kaljenje zelenjave. Uživamo čim več listnate zelenjave, kot so glavnata solata in divja, špinača, zelje, por, ohrovt, brstični ohrovt. Za razstrupljanje telesa dodajmo koprive, semena in regrat. Najmočnejši vpliv boste čutili raki, škorpijoni, kozorogi in ribe. Barva dneva je danes brezovo zelena. Pa srečno!